Še. Ja, še, Karmina Burana. Pozdravljeni v Antikvizu, ki tokrat posega v nekoliko netipski tip glasbe za Val 202, torej na področje glasbe, ki pretežno ni skladna z našimi formati, se pa včasih v kakem koščku, morda sample vseeno pokrivamo. Ne. Opera, dobro jutro, Uršula, všeč? Zelo. Je pa res, da nisem kaka posebna poznavalka, ampak ne, ja, jo pa imam rada. In to zdaj je res prav sedlo, no? Sicer pa ja, veliko krat niti ne vemo, da so kake svetovno znane melodije iz popularne glasbe pravzaprav del oper ali pa iz oglasov. Ja, ali pa pogoste. Ne nujno oper, ampak kake nasploh klasične glasbe. Ne? Tako. Drugače pa v sredo je bil svetovni dan opere. Juhuhu, spregledali smo ga. Ne, nismo ga zato danes v Antikvizu. Ja, mi ga obeležujemo torej v petkovem Antikvizu. Pet podatkov o operi, štirje držijo, eden je izmišljen in seveda iščemo ravno tega. Nič ena, 475-2202, tole so torej podatki o operi oziroma operah. Listen very carefully, I shall say this only once. Podatek številka 1. Johann Sebastian Bach je napisal opero o zasvojenosti s kavo, čeprav je sam sploh ni pil. Drugi podatek. Jackie Chan je med drugim klasično izobražen pevec. 7 let se je izobraževal v pekinški operi. Tretji podatek. Dva dirigenta sta umrla med dirigiranjem Wagnerjeve opere na praktično isti noti, še celo v isti operni hiši. Razlog naj bi bil tehnična zahtevnost tistega dela opere. Četrti podatek. Nekdanji direktor Sonja je bil nekdanji operni pevec, ki se je v podjetju zaposlil samo zato, ker mu je šlo neznansko na živce, kako njihove naprave popačijo opere. In še peti zadnji podatek. Placido Domingo je za Otela dobil 1:20 dolg aplavz. Nič ena, 475-2202, kateri od podatkov o operi ne drži. Torej, Bachova opera o zasvojenosti s kavo, čeprav kave ni pil, Jackie Chan kot klasično izobražen pevec, pa potem Wagnerjeva opera, kjer sta dva dirigenta v isti operi umrla praktično na isti točki te opere, na isti noti. Nekdani direktor Sonja, operni pevec, ki se je v podjetju zaposlil zato, ker mu je šlo na živce, kako Sony popači svojimi napravami opero in še Placido Domingo in njegov 1:20 dolg aplavz za Otela v istoimenski operi. Primož je pa Primož. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ljubitelj opere? Samo nekaterih, ja. Ljubiteljski ljubitelj. Selektivni ljubitelj, Amaterski, tako. Ja, tako. Torej. Vam dam namik. Če bi bili profesionalni ljubitelj, bi poznali pravilen odgovor. Aha, dober namik. Zelo, res dober namik, bil pomoč, ne? Ja, to me je zdaj zbegal na četrtega, čeprav sem imel mislih drugega. Aha, dobro. Končni odgovor? Ja. Ne, nisem vas hotel zbegati. Ne, absolutno ne. Ajde, Jackie Chan, pač ajde se. Zakaj bi on pel opero? Gliko je lahko prav kukar na robe. Ja, to je. Poanta tega kviza, ne? Ja, tako. Letnik 54 je Jackie Chan, rojen kot Chang Kong Sang, kar dobesedno pomeni Chang, rojen v Hongkongu. Njegova starša sta delala na francoski ambasadi kot kuharja, družina sicer relativno revna. Potem se je družina preselila v Avstralijo, tudi tam sta starša delala kot kuharja na ambasadi, sina pa sta poslala in upisala na kam? Chinese Opera Research Institute, kulturno ustanovo, ki vzgaja otroke za kitajsko oziroma pekinško opero, kar ni klasična zahodnjaška opera, ampak vrsta glasbenega gledališča, v kateri je seveda tudi glasbo pomemben del celote, nikakor pa ne prevladojoči del kot v naši operi. Pekinška opera, to je uradno ime že od dinastije Ming iz 17. stoletja, je mešanica instrumentalne glasbe, vokalnih interpretacij, igralskih vložkov, plesa in akrobatike.
No in v tej instituciji se je 10 let šolal tudi Jackie Chan, tudi v klasičnem petju. Torej tudi v operi, je pa res, da je več kot očitno se osredotočil tudi na kaj drugega, morda še bolj kot na Na akrobacije in igralske vloške. Recimo, ja, ampak dejansko je človek izobražen pevec. Klasični. Primož. Evo. Hvala za klic. Drugi bojo boljši. To bomo pa še ali pač ne. Ja. Lep dan, Primož. Lep vikend in praznike in vse. Hvala enako. Enako. Hvala. Tanja iz Postojne, naslednja, ki je poklicala, pozdravljeni. Dobro jutro. Živamo, jaz bi pa rekla, jaz sem tudi mislila na ta Jackie Chan, ne, sam videm, da ni v redi. Jaz bi rekla, ta aplaus malo dolgo se mi zdi, da bi toliko cajta ploskali. Zakaj pa, če je bilo dobro? 20. Ja, ne vem. Veste, koliko je uradni svetovni rekord stoječih ovacij v tej kategoriji, no? Ne, na sekundu natančno, kaj ne? Na minuto natančno. Ja, ne vem. Veste, oziroma boste izvedeli čez 2 sekundi, 80 minut stoječe ovacije, kar je seveda ura in 20 minut, ne, uradni svetovni rekord, in v tem času se je ta pevec kar 101-krat vrnil nazaj na odr. Julija 1991 je ta pevec, ki mu je ime Tanja... ne vem, kjer. Ja, Placido Domingo, ne? Ja, zdi od tega, ja, Placido Domingo. Ja, v Dunajski operi je pel Otela, ja. V istoimenski Verdijevi operi v 4 dejanjih in ga je očitno odpel fantastično, ne? In po zaključku ljudje kar niso nehali ploskati. In pozneje je v izjavi povedal... Saj ne veš, kaj bi storil. Seveda greš še enkrat na odr in potem ljudje ploskajo. Ja, in greš še enkrat in še bolj ploskajo. Ja, si to je moglo biti doživeti. Ja. Ja. Potem upaš, upam, da je to. Ampak ne, oni pa še kar ploskajo, ne? Ampak je bila pa nora izkušnja, je še dodal. Ja, Placido dobro, Domingo. Ni uspelo, ja, dobro. No, hvala, čau. Hvala vam, lep konec tedna. Ja, enako, lepo smeč. Srečno. 80 minut ploskanja. Domingo, te imaš potem že španski operni pevec. Sprva, Fiber. Ja, sprva je bil baritonist, potem je pa prešaltal na tenor, tudi eden od teh treh velikih tenorjev, ki so zaznamovali obdobje tam 90-ih, pa potem začetek novega tisočletja s Pavarotijem in Carrerasom, je pa zadnja leta imel nekaj sitnosti z obtožbami o... Ampak pustimo tokrat to. Tine, naslednik, je poklical. Ja, lepo jutro. Zdrav. Dobro jutro. Dobro jutro. Tine, še 3 podatke ostajajo. Ja, ne vem, za Sonja bi se odločil. Uh-huh. Sonja, ker? Zato, ker so vsi ostali odgovori bili tak zelo eksaktni, ta pa je tak bolj nekak... Daljši. Se mi zdi, da so oni preveč napeljevali na to, da so napačni. No? Tako da ta pa se mi zdi, da bi lahko bil res napačni. Napačno sklepate, žal mi je. Tadej je kar mojster tega skrivanja podatkov. Težko je. Nori Oga je bivši predsednik uprave Sonja, danes mu priznavajo, da je najbolj zaslužen za spodbujanje razvoja CD-jev kot komercialno uspešnega formata, kar je tudi na nek način del naše zgodbe. CD sicer preteklost, na nek način audija že. Skratka, v svojem času pomemben mož, ki si je v mladosti želel postati profesionalni operni pevec, zato se je vpisal na Tokijsko nacionalno univerzo za likovno umetnost in glasbo, kjer je leta 1953 diplomiral kot... Operni pevec. Potem pa je začel delati kot pevec, no vmes pa je na Sony, takrat še z imenom Totsuko, pisal zelo kritično pismo, v katerem se je pritoževal nad številnimi pomankljivostmi njihovega magnetofona, ki naj bi popolnoma popačil glasbo, ki jo ima rad, in to je predvsem opero. Ja, in hkrati je predlagal tudi, kako bi največje pomankljivosti lahko odpravili, ker ga je hkrati zanimala tudi tehnologija. In opazili so ga vodilni ljudje podjetja, se pravi prek tega pisma, in ga zaradi njegovega pogleda v glasbo in hkrati tehnologijo najeli kot zunanjega svetovalca.
in to je bil potem začetek njegove Sony karijere, ki jo je končal kot predsednik uprave. Je vmes pa je bil še predsednik Tokijskega filharmoničnega orkestra. Ja, in tista zgodba s CD-ji odprej, ja. Velik prijatelj Herberta von Karajana, enega pomembnejših dirigentov povojnega časa, Avstrijca, Nemca, ja, in skupaj sta potem razmišljala o vsem skupaj, spoznala sta se med študijem v Evropi in skupaj razvila ta CD format, prvi izdani CD na svetu je bil pa prav Strausova alpska simfonija v izvedbi orkestra pod vodstvom von Karajana, ki je bil mimo grede po mamini strani Slovenec. Kosmač bi se pisal, če bi imel slovenski priimek. Skratka, ja, direktor Sonja je prišel v službo na Sony zato, zaradi ker mu je šlo, poslušalcev. Ja, ker mu je šlo neznansko na živce, da njihove naprave popačijo opere in je rekel, jaz imam pa predlog, kako bi to drugače in postal generalni direktor. Oziroma šef uprave, če smo točni. Tine. Ja, Tine, nič. Hvala vam, da ste odkrili še en odgovor. No, lepo vodite. Hvala, enako. Lep dan. Gašper je naslednji, ki je poklical. Dobro jutro, dobro dan, Gašper. Dobro jutro, dobro dan. Dobro jutro. Odgulim glas. A pojete? Ne. Ja, mislim, če me noben ne slišal. Pod tušem, kot se temu pravi, ja. Na ta način, ja. Torej, ostala sta nam dva podatka in sicer Bach in Wagner. Uh-huh. Se pravi, Bach, ni opera o zasvojenosti s kavo, ja. Aha, ste že googlali. To Wagnerju? Wagner je bil pa dva dirigenta, ki sta umrla med dirigiranjem njegove opere na isti noti. Jaz bi požirek kave ali ali pa kaj močnejšega ali napačno noto ali kaj močnejšega za srce espresso aj Bach pil kavo, ne? To je zdaj vprašanje. Ja. Morda pa ni to vprašanje. Morda je pa kaj drugega vprašanje. Morda je pa kaj drugega vprašanje. Seveda, da ne zavlečujem in ne podaljšujem odaje, bom rekel, da je napačen odgovor. Dobro vam gre. Bah. Bravo. Bravo. Prepričan sem bil, da ste se vmes premislili. Ampak ja, Bach, ste prej vprašali, če je pil kavo. Bach je pil neznanske količine kave. Ja, bojda tudi do 30 skodelic na dan. Pa ni to edini napačen podatek v tej trditvi, ne. Čeprav ne, Schweigt stille, plaudert nicht, ostanite tiho, ne čvekajte, tudi z drugimi naslovi, med drugim Kaffee Cantata je naslov dela Johana Sebastiana Bacha, napisal je nekje tam v letih 1732 in 1735, ampak čeprav ima v svojem delovnem naslovu besedo kantata, gre, pravijo strokovnjaki, vseeno za neke vrste miniaturno komično opero. Govori na satiričen način o odvisnosti oziroma potrebi po kavi, skratka mini satirična opera, v kateri denimo najdete tekst. Če ne bi smel trikrat na dan piti svoje majhne skodelice kave, bi se v svoji bolečini spremenil v zakrknjenega kozla. Razumem ga, lahko se poistovetim s tem. Ja. Zakaj pa jo kljub temu, da je uradno že po imenu kantata, vseeno potem definirajo kot opero? Ker uradno in formalno Bach ni napisal nobene opere, ja. Ne velja za pisca oper. Kafe kantata je opredeljena kot opera, zato ker je bila sicer sprva res mišljena zgolj kot koncertna glasba, torej samo za petje, danes pa jo večinoma izvajajo na odrih, v kostumih, z igranjem te zgodbene, torej gledališkim delom, torej kot opero. Skratka, je opera oziroma nekje na meji, vsekakor pa ne drži podatek o tem, da Bach ni pil kave, spil je ogromno, kot si že omenil tadej, tudi do 30 skodelic dnevno. Prej si omenil, da ni edini, tudi Beethoven? Ja, tudi, pa še je kdo nalival, drug, ja. Pa še kdo. Poznamo veliko takih. Hvala, ljubcev. Gašper, čestitke. Hvala, zgleda pomaga, da sem
poslušal kot otrok dedija pa babico. To vedno pomaga. Dedija pa babico. Oni dva sta bila dirigent, je bil en drugi, je bil pa violončelistka, je bila ona učiteljica, pa pol sta skozi samo poslušati to glasbo. Ne na zadnje, še vedno tudi neki, v nekem deležu, bomo rekli. A prepoznate tole melodijo? Schweig stille, plaudert nicht und höret, was jetzt ungeschieht. Da kommt Herr Schlendrian. Gašper, ne. Pa to je verota, o kateri smo ravno kar govorili. To je Bach, Schweig stille, ja. Plaudert nicht. Ja, sej. Ravno se je to Bach, ker po melodiji bi rekel, da je on. Itak je samo te cerkvije napisal. Čudovito. Na podoben način. Če prepoznate Baha, ste že boljši kot verjetno 99% ostalih v šest, bomo rekli. Gašper, no, to pa ne. Sreča je na moji strani bila, ker ste malo pomagali. Hvala. Ja, še enkrat čestitke, pustite podatke pri Borisu v režiji, vam pošljemo nagrado, neko simbolično Vala 202. Zdaj pa še zadnji podatek. To, da je zaradi srčnega zastoja nekdo na odru umrl, ni tako redka stvar, velja tudi za smrti dirigentov. Je pa ta primer zelo poseben. Ob dirigiranju iste opere na praktično isti noti sta namreč umrla oziroma doživela infarkt dva dirigenta. In kar je še bolj zanimivo, ta podatek so imela pred dobrim letom, mislim, da začetek oktobra lani v Antikvizu o srcu, lahko preverite v arhivu ali pa na podcastih. Skratka, ja, leta 1911 je Avstrijec Felix Motl v Münchnu dirigiral Tristana in Izoldo, točno svojo stoto izvedbo, no in med dirigiranjem enega bolj zapletenih delov te opere ga je doletel srčni zastoj. Odpeljali so ga v bolnišnico, kjer je 11 dni pozneje star 54 let umrl. No, drugemu dirigentu pa je bilo ime Jozef Kailbert, nemški dirigent, specializiral se prav za opere in leta 1968 je tudi on dirigiral v minhenski operi Tristana in Izoldo. In na istem mestu kot Motl doživel srčni napad in on je pa na mestu umrl. V reportaži na deutschlandfunk.de še navajo, da je to pač ravno na mestu, kot Tristan zapoje. Tako umremo, da bi bili neločeni zavedno, zavedno, brez konca. In dodajo še, da je leta pred tem dogodkom povedal, da bi nekoč rad umrl tako kot Motl na odru med dirigiranjem, torej na minhenskem odru. In želja se mu je nažalost izpolnila. Ja, resničila. In ravno na tistem mestu, ne, kjer naj bi bil najbolj zahteven del opere, tudi za dirigiranje. Ja, sicer pa samo še izven kontekstualni dodatek, sin tega prvega od omenjenih dveh dirigentov, sin Motla, Wolfgang Motl, velja za, to je pa tudi bi bil podatek za Antikvist, ne, velja kot za pionirja gojenja krompirja v Evropi. Wolfgang Motl, sin dirigenta, ki je umrl med dirigiranjem Tristana in Izolde. Zdaj pa aplauz do novic ob 11:30. Uro 20. Aplauz za Gašperja.